in smo rekli, posadimo te sadike kot vzorčni nasad, da lahko spremljamo, kako te rastline rastejo, da vidimo, kakšni so plodovi. Razmišljalo se je o tem, kaj bi se lahko na te kraške zapuščene njive posadilo in glede na to, da je sivka mediteranska rastlina, se pravi, tukaj je tudi njen dom. Svetlinovo, laneno olje, orehe, lešnika, to je vse moj pridelka, ne. In to zmeljamo kavno mlinčko in če to eno žličko na dan poješ, je veliko prispevaš k svojemu zdravju. Željkom zdaj nabirava plodove, kumare v vzorčnem nasadu vrtnarstva Kurbus. Tudi obiskovalci stranke, ki pridejo k vam, lahko te plodove naberejo in odnesejo domov. Zakaj pa imate ta vzorčni nasad? Ta nasad je nastal tako, da vsako leto v naši malo prodaji imamo obilo ponudbo različnih zelenjavnih sadik. In smo rekli, posadimo te sadike kot vzorčni nasad, da lahko spremljamo, kako te rastline rastejo, da vidimo, kakšni so plodovi, kako so občutljivi na določene bolezni. Ta nasad je zdaj drugo leto. To je drugo leto, ja. Lansko leto smo imeli prvič in nam je zelo uspelo. In sadike so na prostem? Sadike so zdaj pri nas na prostem. Imamo pokrito samo mrežo proti toči, ki tudi preprečuje poleti, ko so vroči dnevi, da malo ohladi tiste vročine. Ta mreža torej rastline vseeno zastrene, koliko pred sončno pripeko, koliko rastlin pa je v tem vzorčnem nasadu, koliko sort imate? Zdaj v tem nasadu je približno 20 cepljene zelenjave in okoli 14 necepljene zelenjave. Različne paprike, kumare, smo prvič uvedli tudi ekološke sadike, zakaj smo pridobili tudi ustrezni certifikat. Zdaj ravno imamo pred nami sorte kumar, ki so priporočljive v ekološki pridelavi. Katere sorte so to, če pogledava? Qualitas, potem Zealand, pariški kornišon. To so glavne solatne kumare. To so solatne, ja. Tu naprej imamo dalje kumare za vlaganje. Moram tudi reči, da letošnja pomlad in začetek poletja ni bil ravno primeren za vzgojo zelenjave. S tem so tudi plodovi malo pozneje. Kot vidimo zdaj pri paradižniku recimo, zorijo prvi plodovi. A vendar so pri vas te rastline kar bujne. Kako ste jih negovali? Ste jih dogmajevali, dodajali kakšne minerale? Zdaj pri nas recimo cepljena zelenjava je posajena v biokompost. Biokompostu smo dodali en delež šote in gline. Pozneje pri sajenju smo dodali organsko gnojilo, katero tudi dodajamo skoraj lahko rečen tedensko. Obilno zalivanje, ker kot vemo plodovke imajo rade, da so redno zalivane, ker drugače ne rodijo obilno. V tem loncu je koliko sadik? Pri cepljeni zelenjavi je ena sadika. Ta lonec je približno 40 cm premera, okoli 20 litri zemlje. Če se sprehodiva do konca tega vzorčnega nasada, imate posajenih še nekaj jajčevcev. Kako tudi jajčevce imamo letos? Zdaj, jajčevci so še bolj občutljivi, lahko rečem, na tiste nizke temperature jutranje, ki smo imeli, ker nizke temperature poškodujejo cvetove, potem je oploditev bistveno manjša in tudi manj plodov. So pa te sadike verjetno primerne, da jih postavimo na kakšen balkon. Paziti moramo, da imamo tudi opraševalce. Seveda. Zdaj, ali kaka terasa, ki je zadosto osvetljena, ali tudi kaki balkon. Pomembno je le, zdaj odvisno tudi od sorte, da imamo zraven oporo. Zdaj pri nas damo več opor, ker če krošnja paradižnika je bolj odprta, bolj razlečena narazno, manjši so pogoji za nastajanje določenih bolezni. Je pa potrebno rezati za listnike in liste, da plodovi zorijo. Poleg tega vzorčnega nasada imate pa še en poseben nasad v koritu, kjer je veliko zelenjave. Predlagam, da se kar sprehodiva do korita in pogledava, kaj vse je tam posajeno.
Tako so se v začetku julija v sivkine barve odela polja v Ivanjem gradu pri Komnu in značilno dišala. Pred nekaj leti so tot s to vijoličasto zdravilno rastlino zasadili prva polja. Smo v Ivanjem gradu na najstarejšem polju sivke v tem delu. Koliko je staro to polje, kako se je začela novejša tradicija pridelovanja sivke pri nas? Tole je res naše najstarejše polje in sicer je tukaj 7000 sadik. Zasadili smo jih leta 2008, na roke, to je bila pilotska zasaditev s pomočjo prijateljev in znancev. Začelo se je pa iz zabave pravzaprav in ki je pač prerasla v eno resnejšo zadevo in v posel. Želela sem pa nekaj narediti za kraško okolico, ki se zarašča. Kraška gmajna se zarašča, pašniki se zaraščajo, vinogradi stari se opuščajo. Razmišljalo se o tem, kaj bi se lahko na te kraške zapuščene njive posadilo in glede na to, da je sivka mediteranska rastlina, se pravi, tukaj je tudi njen dom in najdemo jo praktično pri vsaki hiši v vasi, v kraških vaseh. Mi se pa nikoli gojile industrijsko, smo se pač odločili, da bi mogoče pa poskusili s to zadevico in se pravi, iz enega hobija je preraslo v resen posel. Kdaj se žanje? Tale sivka, ki jo zdaj tukaj gledava, to je se pravi hibridna sivka ali hvarska budrovka, se žanje v začetku julija. Glede na vse mikroklime na krasu, smo mi pravzaprav prvi, ki jo žanjemo. Recimo spodnji kras, se pravi divača, kozina in tisti del, jo žanje vsaj 14 dni za nami, pri nas se pa odpira precej prej. Kar bolj energično potihni, veš? Tako vidim. Upremi. Tako prejme, ne tako. Tako in tle spode, tako. Ne tle, tle. To je v bistvu odrasla rastlina, ki daje maksimalno to, kar da. Približno iz 50 kg cvetov dobimo 800 ml do liter olja. Intermedija zraste do 90 cm. To je kar velik grm ja, na sezono. Sadimo jo na 2 metra razlike ravno zaradi tega, da lahko, ker pač naredi tako veliko krošnjo, da lahko še vmes tudi požanjemo, ker ta del žanjemo strojno, to je pač rastlina, ki jo uporabljamo v glavnem za destilacijo. Mi žanjemo v vročini, se pravi danes ni najprimernejši dan, ker ni sonca. Ko je sonce, takrat je v cvetovih največ eteričnega olja. Žanjemo pa za olje takrat, ko je cvet na dve tretjini odprt. Se pravi, tole so recimo nekako, ko bi se cvetovi do tukaj le odprli, a ne? Potem bi bila ta pravilna za požet. Seveda, težko je pogledati, da so vsi cvetovi enaki, ampak ko se polje takole plavo obarva in ko vidite čmrle, ki že nabirajo cvetni prah, pomeni, da smo že pred žetvijo. Sivka je znana zdravilna rastlina. Stari Rimljani so jo uporabljali za kopeli. Iz latinske besede lavare, umivanje, naj bi izviralo tudi njeno ime, lavandula. V srednjem veku sivke niso uporabljali toliko v ljudskem zdravilstvu kot za prijetno dišavo. Danes je lavandula angustifolia, sivka, ki jo dodajamo v hrano, pomembna pri premagovanju prebavnih težav. Sivkino eterično olje pa cenimo zaradi pomirjajočega učinka. Eterično olje pridobivajo s parno destilacijo. Zdaj bomo izpraznili kotel, ta sredinski del. Potem bomo napolnili s novo svežo sivko, ki je lih zdaj pripeljana. Se požanja sivka, pripeljemo sem na destilacijo, potem napolnimo kotel, odspod je voda, ne, ker je parna destilacija. Odspod je voda, v tem sredinskem delu je pa napolnimo svežo sivko. Noter stane nekih 40 kg sivke in potem se pač ono, ko se zagreje voda, para teče skozi sivko in potem se pa ohladi. Zgornji deli, samo cvetovi? Ja, odvisno mašina kako odreže, to se mora pa prvo naštimati. Zdaj je pa malo nižje rezano, ne, ker da bi grmički bili lepši. Para gre skozi te cvetove? Cvetove se kondenzira pač v tem delu in potem pride hkrati hidrolat in olje. Mi ponavadi damo, da izteče 10 litrov hidrolata in 1 liter olja. Kje se pa to odvisno, kakšna je letina? Je veliko eteričnega olja, je dovolj sonca? Ne?
Tudi zdaj je v začetku je padel dež, tako da je rastlina malo bolj ratla, bujna, da bi se rekla. Ne? In potem, ker je zdaj v zadnje čase, ko je več sonca bilo, več olja se dobi in bolj kakovostno olje. Kotel napolnijo svežimi cvetovi sivke. To naredijo najkasneje v 4 urah po žetvi. Največ olja pridobijo iz sivk, ki so stare od 3 do 15 let. Parna destilacija, s katero pridobijo olje in hidrolat, traja 1 uro. Sledi ločevanje olja in hidrolata. Torej tisto, kar je prišlo iz destilacije, damo na separacijo. Ker olje je lažje od tiste destilirane sivkine vode, to olje pa plava na površini. Čakamo kakšno sekundo, da se loči. Ne? Potem pa pustimo, da odteče hidrolat, olje pa bo zmeraj gor. Ne? Zdaj to je pa drugi flaškon iz destilacije, tako da v tej drugi polovici smo dobili manj olja, ker v onem prvem šusu destilacije se dobi največ olja. Vrtinc. Ko pride do konca olje, tukaj ustavimo. Damo v drugi kozarec olje. Ponovimo vajo. Sivkin hidrolat uporabljajo pri tonikih za obraz, kremah, gelih za prhanje. Eterično olje dodajo v naravna mila, balzame, kopeli. Na delavnici naravnih mil sta Ingrid in Nive skuhali sivkino milo. Ingrid je imela 12 let trgovino s kozmetiko. Pred nekaj leti se je osredinila na naravne izdelke za obraz in telo. Prvo milo je izdelala pred 3 leti, bilo je sivkino. Sivkino milo, v bistvu vsa mila so narejena iz mešanice izbranih maščob in vode s pomočjo natrijevega luga. Pri sivkinem milu vzamemo tretjino kokosove maščobe, tretjino palmine, pa tretjino olivnega olja. To zmešamo z mešanico natrijevega luga in vode, kadar pa potem oba reagenta dosežeta približno temperaturo 65 stopinj, zmešamo, potem pridemo do določene faze, ki rečemo trace, vmešamo noter še različne dodatke. V našem primeru vmešamo eterično olje sivke, ker je to sivkino naravno milo. Za peeling oziroma luščenje kože pa dodajamo noter lahko še cvetove sivke, lahko predhodno zmeljemo, da to deluje blagodejno na povrhnico, da se pol pospešeno lušči. Milo uporabljamo tako kot za nego celega telesa, lahko tudi za pranje lasišča, v bistvu za vse. Kako nastanejo ti vzorci, zadaj vidiva, torej milo z tem vijoličastim vzorcem na sredini? To je iz osnovne mase, ki je brezbarvna, potem odtočimo del mase v drugo posodo in to posodo pol zmešamo barvila, lahko so to naravna barvila, lahko so jedilne barve, tle si damo duška pri ustvarjalnosti. Na sosednji delavnici je Petra Bric oblikovala koraldo iz steklenih sivkinih cvetov. Socvetje je nastajalo počasi, potrpežljivo in natančno. V sosednji hiši so na mreži sušili sivkine šope. Ti se v temnem in zračnem prostoru sušijo od 10 do 15 dni. S posušenimi sivkami polnijo blazine in mošničke. Iz pravkar nabranih so izdelovali posebne šopke. Sredi Kamnite vasi pa so na festivalskih stojnicah ponujali sivkine izdelke. Festival je pa zato, ker veliko ljudi nima možnosti, da potuje po svetu in si ogleduje sivko ali v Novi Zelandiji, Avstraliji, na Tasmaniji ali pa v Provansi. Zakaj, če pa jo lahko pogleda tudi tukaj? Mislim, da je res
za vse ljudi, za vse obiskovalce en zelo prijeten občutek, ko pridejo do nas in zakaj jim tega ne bi ponudili, pokazali, kaj delamo, kako delamo, jih majčkom poučili o sivki, ki ima tako čudovite lastnosti kot rastlina. In zaenkrat se je izkazalo, vsako leto imamo več obiskovalcev. Vi ste nekako uvedli gojenje sivke na Kraška polja v okolico Ivanjega gradu. Kako pa so domačini to sprejeli? Mislim, da so sprejeli od vsega začetka zelo pozitivno, uživajo, gledajo polja, pomagajo, absolutno pomagajo. Vsi so s festivalom zelo zaposleni in desne roke definitivno. Vse človek sam v življenju ničesar ne more narediti, vedno rabiš pomoč in definitivno naša vas je skupaj, kar se tiče tega festivala. Sem razrezala grejpfrut, seveda koprive, tako kot vsako jutro. Sem si še malo popestrila z ribezom. Ni mi da energijo od teh 50 km 50. Poleti od junija do septembra številne poti, bregove rek in potokov, stare zidove ter železniške nasipe krasijo rumeni svetlinovi cvetovi. Dvoletni svetlin izvira iz Severne Amerike, danes pa to tudi do 2 metra visoko rastlino najdemo skoraj povsod. V zdravilstvu svetlino dolgo niso namenjali pozornosti, v zadnjem času pa postaja njegovo maščobno semensko olje vse bolj pomembno kot vir teleso nujnih maščobnih kislin. Na svojem vrtu svetlinove cvetove nabira tudi Anka Černec iz Vinice. Svetlin ima zelo drobna semena in ko to rastlino cveti, se utvorijo semenčka in potem v jeseni jaz poberem celotno rastlino, odrežem, jo stlačem v papirnate žakle, dam na skedem, da se posuši in pol kar točem po teh žakljih in se semena odpadejo. Jaz uporabljam sicer za svoje namene svetlinovo laneno olje in orehe lešnika, to je vse moj pridelek. In to zmelem v kavnem mlinčku in če to eno žličko na dan poješ, je veliko prispevaš k svojemu zdravju, ker jaz nimam pripomočka, da bi olje stiskala. Je pa ta uporaba, to je čisto enostavna uporaba in bi jo lahko vsak to uporabljal. Medicina se že nekaj časa ukvarja s preučevanjem nenasičenih maščobnih kislin, ki jih vsebuje tudi svetlinovo olje. V ljudskem zdravilstvu se svetlinov poparek uporablja zaradi pomirjevalnih lastnosti. Svetlinovi pripravki pomagajo pri sopečem kašlju, želodčno-črevesnih motnjah ali menstrualnih bolečinah. Mazila pa dobro delujejo na kožo. Cvetovi so, v glavnem lahko se uporabljajo vse, samo da je olje kvalitetno. In se cvetove olje namočim in to uporabljam za nego telesa. Namesto krem, namesto druge stvari. To imam tako količino mes čez eno leto, pa še kakšemu kaj dam. Delam posetve na koledarju po Mariji Tun in v dnevih za plod to poberem. Takole, ko se cvet posuši, takole en dan ni več mokar, da je posušen, takole če ob njih 10-11 dopoldne je to čist dobra stvar in namočim olju nekaj časa. Ne smije biti na močni svetlobi, ker pri vroče škodijo olje. Zato imam kar tukaj v senci in po nekako 3 tednih, 14 dneh to predsedim in spravim v temne steklenice in potem to uporabljam celo leto. Še nekaj imate na mizi?
Ja, tukaj je pa tudi ena, tudi uporabljamo svetlin v tem pripravku, to je maska in piling za obraz. In tukaj noter je svetlinovo olje, pol je med, zmleto proso, otrobi, zelišča različna in to masko malo zmočiš, naneseš na obraz, na dekolte in to zelo blagodejno deluje na kožo. Ne. Tako da, da sem vesela, da tudi kaj tako. Tako da je ta svetlin vsestransko uporaben za prehrano in za njegov telesa. Me pa zelo zanima ta večja pridelava, ker v tem našem območju Bele krajine bi bila to zelo primerna pridelava, ker so majhne kamnite, slabši pogoji so za kmetovanje in bila ta rastlina za pridelavo zelo zanimiva v večjem obsegu. Prej sva se sprehajala po vzorčnem nasadu, v katerem ste imeli sadike posajene posamezno v posodi. Tukaj imava vrt v malem. Koliko sadik je v tem koritu? Zdaj v tem koritu je približno 8 ali celo 10 rastlin različnih. Jih kar preštejeva. Tu imava bučke. Bučke, cukini, potem melonasti žajbelj, ozadje je paprika. Je to cepljena paprika ali ne, navadna sadika? To je navadna sadika. Potem viseči paradižnik, potem imamo tu eno solato berivko, potem en češnjev paradižnik, nadalje bučka cukini zelena, ki ima tudi že plodove gor, viseči paradižnik in tu v ozadju imamo še eno kumaro. Pozabila sva še to visečo, visečo meto. Tu pa eno zelišče, ja, viseča meta. Torej, kar nekaj sadik, no, te cukine in berivko bi že morali pobrati. Tule se pustili zaradi vzorčnega nasada. To je ena poskusna zasaditev, praktično, da vidimo, pa tudi malo naše stranke, da vide, kako te rastline lahko rastejo v malem prostoru. Praktično, to je rešitev za vse tiste, kateri nimajo lastnega vrta ali prostor, ki bi lahko zelenjavo vzgajali. Pomembno je, da recimo imajo korito, ki je z vodno rezervo, pač tudi dolžina korita je malo večja, je 1,20 m. In če je tako zasaditev redno dognujujemo, zdaj pri nas lahko rečem tedensko dognujujemo z organskimi gnojili in bi lahko rečemo, da tudi taka količina rastlin in zelo malo zemlje doseže pridelek, ki je ravno praven tistem, ki je na vrtu. Omenili ste, da redno dognojujete, skoraj tedensko. Kakšna pa je zemlja v tem koritu? Biokompost, v kateremu smo dodali tudi malo gline zraven. Glina zadržuje vodo. Pri taki količini rastlin obvezno zalivanje tudi dvakrat dnevno. Vse to zdaj, so rastline, ki imajo rade dovolj vse plodovke, lahko rečemo, so rastline, ki rabijo ogromno vode. Verjetno bi kakšno rastlino lahko posadili manj, bi bilo potem še več plodov? Zdaj lahko rečemo, za ta češnjev paradižnik je tu odveč, ker tudi pozneje rabimo kako oporo za njega. Ostalo pa lahko rečem, bi držalo skozi celo poletje in doneslo obilo zrelih plodov.